Teď se necháme na hlavní postaji v Kopru. Danas je sobota. Gremo v informativca na turistični faks. I zdaj čakamo autobus. Peter ful hoće biti u kadru. Dve dobro. Peter, što imaš? Četiri bizne. Bom pogled. Hvala. Hvala lijepo. Živjo, kaj ti tukaj? Dobar, to pija sam za kaj, iz Ljubljane sam. Zdaj bo v Portorožu, točno 150 metrov imamo do fakultete. Pa srečo sem eno, ki hodi na isto šolo, kaj jaz. In in fact, isto se piše, kaj jaz. Mogoče bo oba dva študirala tukaj. A to je to? Zdaj mislim, da ne smem več snemati. Informativcev je konc, zdaj smo ful lačni in moramo najdeti nekaj za jest in trenutno ne vemo, kje smo. Peter, ti bi moral vedeti, če si p*** domačin. Domen, kaj delaš? Zdaj si v šatu. Awesome. Kaj si to naredil zdaj, ker sem končal z govorjenjem? Eno črtico baterije. Shit. Pizza drugi dan. Kada moraš to kartica? Jo. Kakšen je zdaj na črt? Najprej gremo v sladoles, potem v parke. Ok. Kam pa mor, a veste kam moramo iti? Ne. Sam se gremo igrati definitivno. Ok, ok, ok. Mrzlo je. Ja, ne da res. Dame in gospodi, 10. februar. Mrzlo. Mene to bi bolj zebe, ki me bo vodil pa kake. No, ti boljši so. Vse je v redu. Oh, shit. To je tako leteno. Del. Nisi hotel. Jaz sem... Jaz sem ti rekel, sam noge na moč noter. Se zdaj, ker so sam noge noter. Ja no? Ok, bejš ven. Dove se, da me boli. Ok, bil sem krščen v Jadranskem morju. Zdaj grem lahko nazaj v Ljubljano. Res je ful mrzlo, pač ne zafrkava se. Koliko je stopin, Peter? 8 stopin. Plus pihu. To pomeni, da je zelo mrzlo. Minus 5. Pa voda minus 10. Trenutno se počutam, kada bi bilo minus 7 stopin Celzija. In pred pari minutami sem bil celo skoraj nek tukaj. Ok, z YouTube-om je težko živeti. Pet imamo sam 15 minut, da pridemo do avtobusne postaje. Zdaj smo sred Portoroža. Najdeti moramo sladoled, ker sta on dva plačala večino za oni dve pici. Jaz sem se bolj šlepo čest. Ampak pustimo podrobnosti. Doma nas je tike našel, ti imaš tak 6. čut za hrano. Trenutno čutim. Stop! A za sladoled? Te preverimo tle, ali gremo naprej preveriti? Jaz bi šel preverjati naprej. Če sladoled. Gremo naprej. Pojmo naprej. Pa imamo itak busu, je tu čez cesto imamo iti. Ne, pojmo tukaj. Ali pa lahko odmah po cesti? Ne. Ok. Pozumi. In je šel. A si srečen, Domen? Sam greš. Šel je. Fokusiran je na tablo na mest tebe. Če je bolj pomembno. Aha, zdaj vidiš, kako se počutiš, a? Zdaj vem, kako se ti počutiš. 3 evre, pa pol. 4 evre. 4 evre 40 rabimo. Še 20 centov. 1, 2, 3, 4, 5, 5, mamo. 4 evre 40, draga dame in gospodje. Domen, Domen. Prišla bo pa v Koper. Peter nam je dal 6 centov. Aj, hvala. Gremo gledat za nutrije. Ja.
Dragi dame in gospodje, predstavljam vam nutrije. Wow. Živjo. Čau. Ura že 10:04 doma na kosilo morava iti. Oh bad, pa je res 10. Shit, kar 10:04 je ura. Ej, drugač sem jaz za nov let sem hotel začeti vlogat začeta, ne? In nisi. Posnel sem en posnetek. V zadnjih ura se je nič posebnega zgodil. Ratel nam je ogen zakurt v 3 poskusih. Napredujem. In pa... Doman se umiva. Uživi! Sam tok da veste, vlog je bil tok pozan objavljen, sam zaradi tega, zato ker je ta f***ing računalnik tok počasen, da ne moram normalno editati video, ok? Sam tok da veste. To gasno se mi. Wow! Balbe viriti še nisem vedel v življenju. Doma nas je že. Doman! Živjo! Dej, no, tvoje oške so take, da jih moram cenzurirati. Ti boš naslednji Kevin Spacey. Ne vem, kdo je to. Jaz sem Urh Kočer, okej? Urh Kočer. Pa zdaj moram iti lafati, čau. Au. Koliko je lepo se zatresal vse. Čau. Zdaj, ko bi ošlo dan podolgo. Ma ja, sam sem ful zmatran. Ja, buhu. See ya. See ya. Ura 10:04 in tukaj bom zaključil svoj vlog. Ne vem kaj narečem, bil je zelo zanimiv dan. Vsem se bom zahvalil za vaš ogled, pa doma vas tudi pozdravlja. Ugotovil sem, da ima tudi 2 bioške. O, doma če mi štrašil. Odpazi. Ja, vem. Vlog.